Zelo velikrat, dizajneri celostno grafično podobo jo in predstavljajo, ljudje si mislijo, da celostna grafična podoba, da so to vizitke, pa dopisni listi, pa ne vem, še glava za nekam. Ne. To so že aplikacije podobe. Grafična podoba bi mogla biti pravilnik za dizajnerja, zato ker ni nujno, da bo ta dizajner, ki si je izmislil logotip ali pa barvno kombinacijo ali pa neki, da bo on tudi vse tiste izdelke od takrat naprej delal. Ja, pri nas v Sloveniji, ker so firme mehne, pa so dizajnerji osebe in tako naprej. V tujini pa to ne gre, ne. Za Mercedes dela bohe koliko firm, eni tiskajo material, eni delajo televizijsko glase in tako naprej in morajo biti te pravilniki kar dobro narejeni. Zdaj pa te pravilniki niso, ni nujno, da so ne vem koliko ekstenzivni, ne. Namreč, lahko je narediti logotip, zelo lahko ga je napopati na, na eno vizitko, ne. Pa zelo težko se je tega držati, ker ti jemlje čas in energijo. In če imaš ti, to je mogoče bolj primerno za take organizacije, ki imajo ogromen projektov ali pa ogromen izdelkov. Pa bi radi, da ima vsak projekt neko svojo neko posebno vizualno podobo. Vedno se je treba vprašati, ali ima manpower, ne, ljudi, ki bojo to furali, ki bojo skrbeli za to, ki bojo pazili na to, da bo potem ta celostna grafična podoba taka, ki more biti, ne, ali bom naredil 17 projektov, 17 različnih grafičnih podob, pa se pa mene ne bom mogel držati, ker bom razpadal od preveč dela, ker se bom samo s to grafiko ukvarjal.